Gosti iz Črne Gore so sicer povedli z 10-0, potem pa so se domačini zbrali in začel se je boj za vsako žogo do konca tekme. Po zaslugi odličnega Armstela, ki je vknjižil 21 točk in temu dodal še 7 podaj, so bili v končnici bolj zbrani Novomeščani in slavili 60-57. Vključno se je bila res čvrsta, kako sem pričakoval. Igral so dobro, tako da tekma je bila cel čas na ol. Oni so vodili, mi smo vodili, tako da jaz sem vesel, da danes zmaga ostala domov. Verjamem, da se nam je to vrnilo od tiste tekme proti Olimpiji, tako da jaz upam, da bomo tako igrali, ker to je naša igra. Po tem slavnem začetku, ko so pač gosti povedali 10-0, smo se nekako skoncentrirali in pač začeli igrati pač tako, kot znamo. Gosti so imeli predskok v napadu, slabo smo pač zapirali to. Pač prostor pod košem od začetka, ampak smo z neko borbo vse to nadoknadili. Domači navijači so se lahko tako prvič ogledali letošnjo ekipo Krke, ki je sestavljena iz nekaj že znanih ter nekaj novih obrazov. Tudi pred tem sem naredil ene par glupih napake, ki se ne smejo dogajati na takim nivoju, tako da učim se, vsake tekme se učim, tako da upam, da bom imel veliko priložnosti to sezono, da se bom čim več naučil trenerja. V redu, moram reči, da ekipa je super, pač večinoma igralcev že poznamo od prej, tako da smo super ekipa izven terena, na terenu, tako da dobro delujemo. Krkaši naslednjo tekmo v ligi ABA igrajo že v sredo, ko gostujejo pri zagrebški Cedeviti.